Dober dan. Dober dan. Sveži podatki o tem, kako je korumpiran svet in Republika Slovenija znotraj tega sveta, kažejo, da ni šlo ne na slabše, ne na boljše, kar pomeni, da so stvari slabe. Transparency International to miri. Gre za popularni Corruption Perception Index. Slovenija je v svetu 35. najmanj korumpirana država. Pozdravimo Dansko in druge skandinavske države, ki so daleč pred nami. Severna Koreja pa je daleč spodaj. Zdaj, te preseneča, da je napredek, ni napredka, da je stagnacija, da se ne premaknemo nikamor? Zdaj sem se spomnil, kaj mi je kolegica iz Mladinske knjige poslala podatke o nagrajencih Reader's Digesta, zdaj pravkar, ko si tole omenil, češ nagrajenka naj bi bila, če se prav spominjam, neka Romunka, ki je bila nekaj podobnega počela kot pri nas Klemenčič oziroma njegova komisija. Zdaj, če to kombiniramo s tem, da se protikorupcijska zgodba v Sloveniji na nek način postavlja pod riziko oziroma postavlja v položaj, ko se čisto točno ne ve, ali smo korupcijsko ogroženi do te mere, da to ni več sprejemljivo ali ne, potem je to v bistvu neka slaba informacija. Če se vrneva nazaj v pozive, ki so jih z tega mesta naslavljala na predsednika države Boruta Pahorja, ko je imenoval Štefaneca, gospoda Štefaneca, smo približno na tisti zgodbi kot takrat. S tem, da zdaj že razpolagamo z zaznavami mednarodnih inštitucij ali pa teh inštitucij, ki se s tem ukvarjajo, da obdobje, ki smo ga preživeli, ni bilo ugodno, kar se tiče protikorupcijskih gibanj, seveda. Ja, a te preseneča, veš, da imamo nek status quo ali pa, veš, regresijo, Zdaj, konec koncev, sporočila, ki prihajajo iz osebe, ki zaseda mesto ministra za finance, sporočila, ki prihajajo od osebe, ki zaseda mesto ministrice za šolstvo, izobraževanje, šport, vzgojo, so taka mešana, ko gre za pregledno uporabo javnih sredstev. A se spomniš, kaj je takrat, kaj je nekoč rekel Štravs, poslanec? Marko? Ja, Marko Štravs. Ja. Pa ne vem, je rekel za SK dela za NSI. Povej, kaj je rekel. Naslavljal se je na Janšo in rekel leže nas k salamu. Spominjaš tega, Ja. Tako vtis imam, to je zelo posrečena, tako vtis imam, a veš, da se nam v zdajšnji državi in družbi to dogaja. Režejo nas k salamu, Ja. Na kosce, Vstopili smo v svetišče ekonomizma, tako rekoč v en tak slovenski Davos, v katerem stalno stopicljamo na mestu. To pomeni na mestu za nas in Slovenija se preoblikuje v nek, tako kot cel svet in cela Evropa, v nek dominion, v katerem ljudje štancajo denar in tisti, ki ga ne, postajajo vedno manj ljudje in vedno manjši ljudje in vedno manj pomembni prebivalci tega planeta. In vtis imam, kot da je to povezano seveda z vzdušjem, ki ga narekuje korupcijsko oziroma protikorupcijsko dogajanje. In vtis imam, da so ljudje za to krivi, ker v bistvu ne postavljajo pred sebe ali pa pred ljudi, pred tiste, ki odločajo, pred tiste, ki so na potezi, nobenih zahtev več. In to je po svoje nesprejemljivo. Problem ni, če me ne boš preveč prejel za besedo, Štefanec, Problem je Pahor in problem je javnost, ki se je sprijaznila s tem, da imamo tako sliko. V tistem času, ko je funkcionirala protikorupcijska komisija,
zdajšnjega ministra Klemenčiča je bila javnost na nogah, tako ali pa drugače. Na nogah je bila bodisi zato, ker je bila ogorčena na tem, kar je slišala skozi njegova usta, bodisi, ker se ni strinjala z metodami, ki jih je ubiral za to, da je do teh rezultatov prišel. Ampak na vsak način je bilo protikorupcijsko razpoloženje zaznavno. Ne? Ja. Danes protikorupcijskega razpoloženja sploh ni. Ni ga, ne? Ker preprosto Ja, mislim, veš, karkoli naredimo, tudi če se postavimo na glavo, se bo kaj spremenilo, ne? Mislim, to je... napaka bo se spremenilo. Vedno, kadar se postaviš na glavo, se nekaj spremeni. Vedno. In to je tista temeljna napaka ljudi, ki mislijo, razumeš, majhen stran pogledamo, pa bo, ne bo. Če stran pogledaš, ne bo. Majhen zobe stisnemo, pa bo. V redu, če moraš zobe stiskati z razlogom, potem jih stiskaj. Če jih pa stiskaš iz strahopetnosti ali pa brez razloga, potem pa ne jamrej takrat, ko bo se zgodil nekaj, kar se ne bi smel in kar se tudi ne bi, če ne bi takrat stran pogledal pa zob stiskal. A veš, skratka, tisto, kar danes postavljam kot temeljno zamero, pred letom pa pol, oziroma koliko časa pač ta vlada že je, sva midva imela zelo mehko izrazoslovje, zelo benevolentno govorico, zelo naklonjeno, pogojno naklonjeno govorico, pač v tem smislu, zdaj smo imeli toliko in toliko mandatov, politikov, ki pravzaprav niso bili, ki so državo spravili na rob razsula. Tik pred ukrepe Evropske trojke. Vse to sva definirala. Potem sva rekla, zdaj je pa končno čas, da se postavi neka umirjena ekipa in Miro Cerar je pa simboliziral in pa ponazarjal to umirjenost, ki bo nazaj postavila državo. In zdaj, če potegnemo črto, to gre vse skupaj v štrice za korupcijo, če potegnemo črto, mi danes državniškega razpoloženja nimamo. Zdaj, tudi če bi bilo recimo mogoče ne vse idealno, bi saj primerjali z idealom, ampak tudi z idealom ničesar ne primerjamo, ker ga nič ne postavlja. In to je en velik problem. Najbolj državniška gesta, ki jo je premier v zadnjem času pokazal, je to, da je rekel, iz višjih cilj razlogov države ne dam ministra Mramorja, ki je sicer zagrešil nemoralno dejanje. To je bila najvišja državniška izjava, pa še ta je bila namenjena nesankcioniranju tega, kar bi moralo biti sankcionirano. In na nek način, žalosten način je imel celo prav, zaradi tega, ker prav pač pogojno seveda, imel je seveda narobe, ampak prav v tem smislu, da tisti, veš, ki so se poskušali obesati na to, da se Mramorja zamena, verjetno nimajo v smislu ali pa v duhu recimo konstruktivne nezaupnice boljšega predloga. In to je žalostno. Zdaj debatiramo o tem, ali je Erjavec res rekel, da je Cerar muha enoletnica, ali tako nekako, je v nekem pogovoru. Tega ni zanikal. Ne, seveda ni zanikal, sam ogorčen je, da se je pogovor, ki naj bi bil pogovor med znanci in ki naj bi bil ne namenjen javnosti, zdaj publicira. To ga jezi, mislim, da se mu je prisluškovalo, tako rekoč. In potem to... Snemalo se ga je. Snemalo, ja. Ja, in ta posnetek je možno slišati. Ja, in zdaj se ga... Dobro, zdaj ga zaradi tega, ker je bil sneman, nihče noče sneti sicer s funkcije, zaradi tega, ker je... Zakaj pa bi ga, konec koncev, si svoje mnenje samo povedal, Ja, lej, mislim. Jaz sem to poslušal. Ja. To je človek. Ja. In to človek pred snemanjem, tako kot bi nekdo snemal v predprostoru, preden sva sem prišel. Snemal slučajem Voranc. Tako približno je to potekalo. Zraven je bila Ljudmila Novak, novinar pa PR-ovc, zapravo nekdo. Tako da je Erjavec natančno identificiral, kdo to lahko je bil, in zdaj lahko prikličajo samo še tiste smigule iz teorij zarote, češ, da je nekdo v prostoru to pač, da je nekdo snemal tako rekoč udbovsko, kar pa je zelo malo verjetno, ker je novinar tudi jasno povedal, da ni tako naumen, da bi to stvar počel, pa za eno leto držal v predalu, se bi lahko že naslednji večer objavil. Ja. V dnevniku, v srednjem dnevniku, kar je popolnoma resnična izjava, pravilna izjava, verodostojna izjava, in lahko verjamemo. Tako da,
Ni razloga, da ne bi verjel novinarja. In tudi ne vemo, odkot to začudenje, da je Erjavec izrekel to, kar je rekel, se on to vendar je. On je v bistvu sestavljen, on kot osebnost je sestavljen iz takih izjav. In če tako izjavo iztrgaš iz konteksta, dobiš natanko celotnega Erjavca. Ne vem, zakaj bi se na tem čudil, zakaj bi se na tem zgražal. On je vedno deloval kot tak. V čem je tukaj novica? V čem je tukaj noviteta? Kaj nam to pove o imperativu stabilnosti, veš, politične stabilnosti v državi, ne? Ko se je konstruiralo to kompozicijo vladno, ne, očitno v glavah obstajali veliki dvomi, a to lahko preživi kaj več kot en let, ne. Erjavec je naredil spet eno izmed svojih briljantnih potez, ker je zdaj NSI uprizarja interpelacijo zoper njega, ne, in jim je priredil samomor iz zasede, ne, s tem, ko jih je obtožil, ne, realno. Ima vse razloge za to, da lahko trdi, tudi če ni res, bo stvar prijela, ne, tako da Erjavec je zelo trpežen, njega ne moreš kar tako. Gorenc. Ja, v svojih legah je nenadkriljiv, ne. Problematične so lege same. Ne. In problem je to, ne. Jaz verjamem, da premier Cerar takrat v svojem, bom rekel, skoraj da akademskem vzdušju, ne, ni imel veliko izbire ali pa materijala, s katerim lahko pozidal državniško hišo, ne. Kadrovskega materijala. Ampak prioritete je pa vendarle on postavljal, ne. A veš, to, kar je zadnjič v intervjuju povedala Anja Golob, ne, drži še kako, ne. A veš, mislim, kultura, nepomemben resor na videz, ne. Strašno pomemben pa za konstitucijo smisla, realno, za konstitucijo bom rekel, državniškega pogleda na državo, ne, za konstitucijo našega odnosa do pravilnosti, do humanizma in te stvari, ne. Mislim, z neko malo gesto bi s tem, da bi en resor postavil za temeljni kamen državnosti, naredil strašno veliko potezo, ne, in vendar, ne, se je točno nasprotno zgodilo, ne. V zunanji politiki se marginaliziramo, da to je že Saša Vidmajer v svojih tekstih zelo dobro pokazal, da Slovenija praktično ne šteje več kot sogovornik, ampak šteje kot v bistvu nek slepo črevo na poti proti višegrajski skupini, ne. Se pravi, popolnoma nerelevantna. V ekonomiji se ne dogaja nič progresivnega, razen to, da je Zahod zadovoljen za ministrom Mramorjem, zaradi tega, ker je v bistvu na nek način našel pot med Ciljo in Karibdo, med austerity measures in še vzdržnostjo družbe, ne. In je kot tak pravzaprav najvišji ideal politične stabilnosti in pa miru in odnosa do velikih gospodarjev v Evropi, hkrati, ne, je pa notranja struktura tega dogajanja izredno trhla in problematična in se z njo ne ukvarjamo. Ne. Policisti, recimo, če vzameva, ne, zelo realno naslavlja, pustimo zdaj tiste izkušnje iz Dobove in tako naprej, kar pomeni, da je poveljniška struktura in pa sam koncept delovanja policije popolnoma zgrešen, ampak ti policisti v osnovi pa naslavljajo zelo realne zahteve nad tem, kaj vse oni počnejo za to, da ta služba sploh funkcionira in kako poniževalno se v bistvu država do njih obnaša, so pa v bistvu najbolj elementarni predstavniki te države. Bolj elementarnih predstavnikov te države, kot je policija in vojska, praktično ni. Ker oni so v bistvu v neposrednem urodnem odnosu. Zakon izvršitev, je tako, ne? Ja, seveda. Ni razpravljanja in če država do teh ljudi nima odnosa, ne, do česa ali koga pa potem sploh ima odnos, ne? Mogoče do tistih, ki vrtijo kapital, mogoče do tistih, ki se v tretji privatizaciji okoriščajo. Ne, popolnoma napačna sporočila. Tukaj sem pa mislil, da bo Miro Cerar nekaj več naredil, oziroma da bo vsaj trende postavil. Nihče mu ne bo zameril, če ne bo uspel v tem. Zameri se mu pa to, da sploh ne poskuša postaviti vektorja, trenda. To pa je zelo narobe, ne? Nekaj čist drugega sem te še hotel vprašati. Sem slišal, da si intervju delal z muftijem ljubljanskim. Ta intervju je odličen intervju in ga toplo priporočam v branje. Mene osebno je mufti Grabus v soboto. Mene osebno je mufti Grabus izredno presenetil in to pozitivno. Se pravi, kot izredno
Mislim pa, ti si tako, si se pogovarjal z različnimi verskimi dostojanstveniki, s funkcionarji rimsko-katoliške cerkve, dobro, k evangeličanom sicer nisi šel nikdar kakšnega intervjuja delati, tako, kakšen, če to malo primerjaš. Če je to očitek v navednicah, da nisem z veseljem enkrat tudi bo dan reformacije, ko bo dan reformacije, se javim za intervju, ampak recimo to, kar sem zdaj videl v pogovoru z muftijem Grabusom, ne moram reči, ne vem, če ga kdo v udomačenih katoliških krogih intelektualno ujame v interakciji pogovora. Ampak to se bo dal čitati v soboto. V soboto je toplo priporočam. Mislim, interesantno je to pa je mene tudi presenetilo, ne, kako v bistvu moderna stališča je postavljena. Moderna do funkcionirane družbe, do medreligijskega, medverskega dialoga, do miru. Slovenija seveda istočnica je bila pa pač to, da so neki primitivni neznanci v gradbišče zmetali svinjske glave. Ne. Tukaj sva začela, tam sva končala, ampak vmes se je zgodil pa cel intelektualni lok in vsaka čast. Jaz sem bil kar navdušen. Hvala lepa.